Življenje brez konca. Kaj je življenje? Težko reči. Vemo samo toliko, da je v nas in da smo mi v njem. Kakor reka je brez začetka in brez konca. Teče skozi prostor brez oddiha. Enako močno in nezdržno, kakor je teklo skozi raj in čez Golgoto. Nima korita ne mere. Ravna se v svoji zakon. Moje ime je Pavel, zelo vesel sem, da sem vas prijel. Jaz sem Denis. Počešen sem, da sem danes v službi, moj ja. Prijatelj. Dobro dan, dobrodošli, jaz sem Peter. Denis. Na veseli. Enako. Mi bomo zadolženi za počutje vaše, karkol vas bo motil. Prosim, da se obrnete na nas in bo najkrajšen čas rešeno. Ja. Hvala. Zdaj bi vas pa prosil, da gledate. Ne. Toptovanje, gledajte. Ne, vse lahko jaz. Ne. Jaz tako. Ja, svoboda pomeni dosta. Svoboda je najdražja. Še lepo, kad te zapreš, ali začneš se ceniti svobodu? Nisem primetio naprej, da mi je nedostajalo. Sam sem svojo svobodo iščeš nekak, ne? Nutr te si, ne? A veš? Sam da neki delaš, da pozabiš na tako rečen na to, ne? Sam si umorš ne, z eno iluzijo, ne? Z eno prevaro, sam ga sebi ustvar, ne? Jaz mislim, da moje svobodo na mene more vzeti. A za nekatere je tukaj super, ne? Ker nekaterim je tukaj boljš, ker dozu nimajo kaj početi, recimo, ne? Je, vse eno. Ali sem tukaj, ali sem kje drugje, ali sem na Havajih. Isto, vse tam ne bi počel dosti druzga, ne? In tudi zun si včas verjetno nesvoboda, ne? Moj brat tudi živi zunaj že 40 let na istem mestu, ne? In ne more nikamor iti, ker se ne more privoščiti. Realno je tako, ko si narediš ti v glav, ne? Mislim, da sem jaz bolj svoboden, ko on, ko je zunaj. Ne, sem ti dal malo spektov, ne? To je šolsko gradivo. Vele imaš za ključavničarstvo, ne? Kašno ključavničarstvo? Kašno ključavničarstvo. Ja, baj, to še prvo hitrej, ne? Avto še tako odpeljalo madanca, ne? En, dva, tri imaš ključavnico vim, ne? Lej, vele imaš pravno faks, ne? Ne, kdo moj don zna? Je sodniki, pa odvetniki, ne? Kaj sodnik lahko postavim? Je pa tudi, pa tudi moj don. Lej, da imaš pa še filmsko akademijo. Pa, Johan Dek, ne, lahko rataš. Kdo je pa to? Je pa sam vati, kdo je to? Pum, gusar, no, se poveš, no, madonca. Evo, kaj so pa že prijatelji, lej tvoji. Lega. Prijatelji, jo. Ja, prijatelji, tako, ne. Vesci, vile, vile, ga. Kako je pa to, si misliš, ok, jaz tega ne bi premislil. Tudi po časopisih pišejo včasih take bedarije. Ko gledamo filme o zoni pa to, ne, sem vejo, da je zapor, pač ne smeš nekatere stvari delati, ne. In se s tem sprijazni, mislim. Pripravljal sem se na ta način, da bom zdržal to, da se ne bom zlomil. Da se ne bom zlomil niti čustveno, niti fizično. In ko prideš pa tudi sem, ne, to prvi blok, na majhna soba, z vicem, zraven postelje, ne. In če ne veš, da, ne, ti bo pol malo boljš, kot ti bo dalo blok, ne, da imaš le en trakt pa eno sprehrališče, ne, to je šok, ne, takrat, ne. Če se ti sprijazniš svojo kaznjo, se tudi s tem sprijazniš, ne. Če se pa ti ne sprijazniš svojo kaznjo, pa verjetno sam še štrikne, da ti ustavljaš. Ne, točke te stre, ne, in verjetno, ne, te more str, čist do dol, da padaš, ne, da pa lahko rasti spet, ne. Tukaj, če padeš, boš zelo težko se pobral, se prav boš padel v vesolje in boš letel skozi vesolje brez tiste točke do planeta bilo kjerega. Tak, ne? Zdaj sem pa zajebo orem, ne?
da sem pa ona tlaj zajebo, ne. Da imamo pa mi zabave, ne. Po muske, bari, tlele imamo turbo folk, disco 80-ih, ne. Punks, dol, punkse, ne. Ama te tehno tudi? Tehno, kako pa sploh vprašaš, ne. Tehno je pa tam, ne, lej. Tehno, še vidim. Aj, kaj žensk? Žensk. Pa te pa ljubezen je pa ja naravno, ne. Ja pogledaj tam lego rezultate, ne. Ja če ptičke pokaj, pa kaj. No pa tudi mi, Adonca. Naš gnest je pa dol malo pod njimi, ne. Super, super. Ja, ti sam povej kašno pa kako, ne. Naštimano pa kaj se ti. Še se ti bojo vse fantje pokazali, no. Se vse da zrihtati, ne. Ma vse je na slikah, ne. Ja, in si ti sprašal res uliten kraj. Dobrodošel, slučajno sem njima prišel. Dobre. Si ti novi tukaj? Ja, jaz sem Denis. Ja, jaz sem pedagog. Zato, da bom jaz popravil tukaj, da sem vsakega še popravil. Ne, samo to pa ne bo šlo, tako ne bo šlo kamer prišel, veš. Prvo krojaču, potem pa se javi pa ne. Vedem, ne. Deva. Čutiš, ne, da si spremljen posod in da ti brskajo in po glavi, ne, ne, razni psihologi, pedagogi, ne, kar jih ti mogoče niti ne vidiš, ne, kakšne Ljubljanka moje tvoje kartoteke pa poročila in da si spremljen vsak tvoj korak, da je pod kamero, ne. Kakorkoli obrneš, tudi če imajo prav, nimajo prav, tak je sistem. Pojem je tem, da ti funkcioniraš v tem sistemu in kakor ti ne funkcioniraš, si pravi, potem ti ta nek odpadni kaz. Zelo, zelo obremenjoče stanje za zapornika, tudi če se je na zun vitravca pa, ne? Jaz moram sprejemati nekaj, kar mi nekdo daje, pa čeprav vem, da to negativno vpliva na mene, moram sprejeti to. Namaram tistega recimo poniževanja raznega, tudi verbalnega pa to. Ampak drugače so pa korektno, samo videti korektno, ne. Ja, gledaš unijo okoli sebe pa vidiš, da so, da oni glih tako, ne, morajo prenašati to, pa si, pa se moraš nekako prilagoditi, ne. Če pa hočeš kaj, ne, se dvrt imaš pa na voljo tovarno, ne, kjer lahko delaš, ne, pa delno terapijo, to ti mora dati pa psihiater, ne. In ti ga sam psihiater zdi rečeš, ona se nam pogovarja s tabo o teh vzrokih za problem, pa govori samo o tem, kako bi ta problem rešila, brez da bi vzroka ne odpravila, ker nima časa, ker ne se tukaj velik tukaj in potem je takar tablete. No, kakšna pomirjevala boš, z njim so že čakali, ljudje so že trpali, ne. No, ta pomirjevala bejš, metodon, hopa, gremo. To je pa še več pot, to je korak nazaj, ne korak naprej, ne. In jaz sem tukaj, tu bi lahko iz tukaj dobil, ni problem, ne. Lažji ko zunim, mislim, lažji, isto ko zunim, ne. Zdaj smo vedeli novost, da, da sta dva psihiatra, ena za, te, za terapijo, ne? En pa, da mu lahko mogoče kaj pojamraš, ampak tu zelo na hinta, ne? Ker tu čakajo ljudje, ne? 500 jih velike, ne? Prekelo sem ti, dečko ta, ti ga zrihti. Krasen model. Ti zaupam, ne bo, kot se šika obleka, ne? Ne mi se sem bo zumbučarkov. Kar, izvoli. Super. To, imam nekaj posebnega za te. Tole pa malo pomeri. A, ne, to ne bo to, to ne bo to. Tole ne, tole ne, tole tudi ne. Aj. Poglej, pomer to. Evo, vidiš. Bene. Super. Evo, še plače pomer. Super so. Barva mi je zelo všeč. Vidiš, tole je to. To je obleka za človeka tvojega kova. Pa še po zadnji modi je. Kako dojemam čas? Napoli, brzo odli spora.
ko da ne obstaja. Nekad kao i da ne prolazi. Jaz to življenje vedno primerjam s tem v zuni, veš. Kad si ti v zuni, to, ne vem, ne. Se vse premika s neko tako hitrostjo, potem pa sam enkrat se čisto obstajaš, ne. Jaz opišem teh mojih, koliko let bom sedel, recimo 6-7, ga opišem v 10 minutah, kaj se mi se zbili. To imam neku sliku, kako je bilo na polju. A u stvari život tamo teče dalje. Kad prideš van, ti se znobeni ne pogovarjaš o tem času kad si bil u zaporu. Ti sve nadaljuješ pogovore od takrat kad si te zaprl od onga dneva. Kad mi hodijo prijatelji na obis, ne, pa imajo otroke, ki rasturajo na internetu, ne, kad sam ješao notih, pa nisu še niti drug mene. Ja sam je čas veliko brez izhodnosti. Ne vidiš konca, kde bo konc kazni in tako glupo. Ne? Rutina. Nož drugega, to ti je v bistvu zapor. Zguba cajta. Enkrat je leto mimo. Ker se vse zautomatizira, ne? Paznik reče, hop, sem nikoli zrako gor, rad se mora ostati in jet, ne? Pa čakaj, ne, skozi nekaj čakaš. Čakaš rapor, čakaš, da greš na večer, čakaš, da greš na vliku, čakaš, da greš na vliku. Tako bo tudi verjetno drugo leto šlo. To je napogojni refleks. Zazvoni, si lačen, ne? Zazvoni, ustanaš. Pa še eno, potem pa bom šel ven. Sem enkrat zaveš te rutine, ne? Da če nav sam poskrbo zase, ne? Pa glavo klopo, ne? Pa se najde konjičke, recimo, ne? Bo jeba, ne? Te bo naredil totalno ovco, ne? Poslušam samega sebe, no, to. To se mi zdi nekako pomembno tako, ne? Da več sebe posvetaš, kot kar prej, ko si posvečil nekomu drugemu, pa sam sebe zanemari. Može biti recimo malo, ali pa duhovljen, da hočeš, da se ti no dogaja, ne? Gle, se ti pa hočeš, nočeš, več no dogaja, ko zem, ne? Če grem še enkrat z mislimi skozi življenje, tako, ne? Moram še enkrat 50 let živeti, ker vsak dan je ena zgodba za sebe. Težko mi je sestaviti občutek, ker mi duša gori. Celo telo mi se trese, ker noč in dan prenaša pogled, prošičeča tva, safira, plavo, zelena. Povej mi, zakaj nismo poskušali, ker me skrbi. Za te lomim kolena, za teboj občutki mi ne pusti, mi ne pustijo, da greš. Tebi, da greš od mene. Preden spremenim. Od mene, preden spremenim življenje, moraš mi verjeti, ljubezen moja. Moraš mi verjeti, ljubezen moja. Zipa, zipa! Zipa, zipa! Zipa, zipa! Člana, no, če je lahko, no. A, ne, te bom. Prdenic, izvoljim. Fajac. Pa ne bo parodija, ne. Ne bo vse malo smeha, ne. Zdaj, če že spustijo kakšnega nota, kakšno društvo, kakšno civilno inicijativo, kakšnega posameznika, ki ima dovoljenje za gitarzga, ne, da kakšen program naredi. Pa ne bo to sproščajoče, ne? Vsaj te trenutki, zakaj bi bili še te trenutki, ko se lahko prostovoljno deležiš, ne? Zamorjeni, dramatični, ne? Vsaj takrat probimo malo sreče. Se mogoče tudi v
Pač se pa malo nasel, saj za kakšno pol ure, uro na dan, ne? Se lahko spustiš, pa se malo zabavaš, ne? Dobro dan, fantje. O, madonca, pridi ste. Njavo, Denis, pripelil sem te. Fantje, madonca, vedno ste si kar lepo, lep hobi najdel, kar tako naprej uživite. Denis, se bo že ujel s fantje, ne? Lep pozdrav, čem bi te pa kjer napravil? Zdajte, ne, na BMW-ski speed paznik. Hvala, najlepša hvala. Tako. Denis. Zdaj enega takratkega pa. Hvala, hvala, srčno hvala. Denis, ti imaš fante, ti zapuščam. Nasvidenje. Ja, brat, če sta nam rade ove ovdje. Ja, ne mogu da verujem, znači majke mi, oni se ponašaju, mi moramo pred njima da se ponašamo kao da smo kriminalci. Zajebano. Znači nije mi ošte, mi ne ide mi u glavu ništa. Dajemo mu tko mogu da igrati. Stvarno, nije mi dobro više od ovoga. Uff, končno išao van. Svašta. Ovdje je mir. Jebem. Kako to misle? Kašna gluma, kaj se pretvarjate? Pa pretvaramo se da smo kriminalci. To se pretvaramo. Moramo pred njima se pretvaramo da smo kriminalci. A tu ki voriš igrače, hoćeš da je... Vidiš kako smo te pričakali da moramo pred paznikom tam malo izigravati kao ovo ono, pijačica, levo, desno, a veš, to ni čisto. Moriš biti kriminalci, Tuki. Aha. Če ne, pogledaj kaj paznik dela. Zakaj si prišao sam? Ma, jesam imao neki položance, nisam plaću, pa... Banki sam šao neki tam, če zvrsta je pa sam me dal sam. Ti si, brate, žešći kriminalac. Ti si u stvari žešći zajedno. Sad si najopasniji ovdje među nama, barem ćeš dobro da prođeš. Kako to misliš, se pravo, če sam kriv, boš prijam s Kosovo, kako? Ja, boš kar realno se obnaša, tek kar si. Ne pa mi moramo tele igrati sve. Budi faca najveća, nema problema, nego samo budi to što jesi. Ako se ponašaš kao kriminalac, bolje ćeš proći. Zakaj si pa ti notar pao? Nemoj, brate, me pitaš gluposti, majke ti. Tak, dve, tri lete, ja, to je še kaj za zdržati tukaj, ne. A pa 20-30 letne kazni, ne, to je tako, no. V Evropi je to alternativa smrtne kazni, no. Če pa si tak dolgo, potem pa ne vem, kako se tak človek to počuti, ne. Državo, vse živo začne se obražati, ne. Lej, to je pa preveč, ne, zdaj me pa že ubija. Začel sem gledat na stvari iskreno, kar mi je pa spet predstavljalo težave, ker so mislili, da hoče manipulirati s tem. Ne, evo, pa so mi država vzela življenje, ne, čeprav jaz nisem nobenem vzel, ne. Prej sem imel svoj tisto, ko sem imel prizgojene te navade, da mi pač ne smeš to, ne smeš ono, to ni prav, ko ima ta neš moralni, etični sistem bolj ta kaščanska vira, ne, gradi, ne. Ko se sistem vrti, zavrani se tako vrtijo, tako je sistem narejen, ne, bil in bo, ne, to v bistvu tudi rabijo, ne, evo, da se kaže, ne. Malo vidiš čez te krinke, no, kako on tu igrajo, te maske pa to, vse narejšem povedi, da možda je ven ropati, ne, ampak niti pa veš tukaj, nisi veš tukaj na tem sistemi, da je tukaj strah pa da imaš tukaj teh predsodkov. Se zdi pa zgodi, da si izkazni zadovoljen, ne. Eno, to osnovno skrb imaš manj, ker ne kriviš druga, ne. Kriviš samega sebe, jebi ga, ne, tu sem naredil in... Okej, pa pa ne, da si ti preuzgojen, ne, sej, pa sem sparjazna s tem, ne, da si kle. Meni je ta zapor pravzaprav življenje rešil. To je ena dobra izkušnja, ta zapor, no. Ker če ne bi prišel v zapor, verjetno ne bi več živel. Tudi strokovnjaki pravi na 5 let ena doba, ne, kjer človek lahko še doživi, ne, da se bo popravil, ne. Pa toliko sem mislil, da imam nekih izkušenj, nekih znanj, pa sem pa videl, da v bistvu nič ni. Jaz sem se spremenil ful od takrat, ko sem bil zunaj, ko sem padel pa do zdaj. Zdaj ne vem, ali to zaradi, ali me je to zapor preuzgojil, ali sem me preuzgojila pač leta. Zrelo sem, ne, da sem starejši in bolj zrel. In oni verovatno pokušavaju to in ja, ako hoću, ja ću da se navodno popravim. Ali to je sve odvisno od mene, ne od njih. Jedna napako da sam naredio u življenju i da je to zdaj treba to napako plaćati. Da se človek sam preuzguji. Da te oni nekako napeljaju na to da se ti začneš preuzgajati. In da ti na sebi čutiš posledice. Ne da te pustijo kar danes, ne. Tako nekako da ti vidiš sam da dojemaš da to ni to, ne. Ja, v bistvu tudi to je neka šola, ne. Ok, enkrat, ko izplačam, je bo pozabil. Ne napad, ampak to
to šolo. Tamo, če bi še enkrat živel, bi bilo verjetno iste napake naredil. Ne možeš zdaj nazaj časa obrniti, ne lahko pa recimo zdaj naprej, da ne bi več. Srečo doživljam na zelo čuden način, ker nisem bil res dolgo srečen. Da šta znam to veselje, to je sve nešto trenutno, ko zaboraviš na sve. Ali si polepšam s tem, da si pripravil, ne vem, lepo obrok, da preberem knjigo, ali da napišem kakšno lepo pesem v tem, da se prepustim fantaziji. Realna sreča je možna recimo prej nekaj dosežka, ki si ti sam vesel, ne? Ki si nekaj dosegel sam s sabo, ne? Ne boš varjela po šola. Ja. Edina stvar, tako, ko pozabim na zapor, ko sem tam. Moš se smeriti vsem v tem skup, ne? Ne smeriš se ti s nekaj. Sam sebi mu čut pa gnjavati. Druga se tu smeriš, druga se smeriš vsem. Doskrat se smijimo. Večinoma na račun drugega, ne? Kratka se ti smejiš, ni račun, da si sreča, ne? Ampak je ena smeh lahko ena obramba, ne? On, ne? Se smejaš, ampak noče pa boli, ne? Prav probam nekoga spraviti v dobro volje, pa da, da se malo nasmijim, kako šalo povemo. Saj, zakaj pa šla ideja na prodijo, ne? Prav židje, ki so šli v krematorij, se zato smejali, ne? Poskušaš povezovati zunajnost in notranjo zapora nekako, da se ne bi vezil preveč na zidove.
ja to drugače doživljaš. Ne? To ne moraš niti se sprostiti, niti da se smeješ drugače od zunje čez druga stvar. Žalost moraš pa, jo moraš pa vse plačati, ne? Uh-huh. Ker če jo kažeš, ne, to si šibak, pred zaporniki si šibak, ne? Fantje ne jokajo, ne? To je stereotip družbe, ne? In tudi tukaj še bolj. Ne? Nije da sem nešto žalostan. Posebno. Ma da, taj moment kad razmišljam o mojima. Da vidim svoju hčerku in vnuka. Otrok mi je zelo daleč, ni blizu. Ne možeš videti svojih kada hočeš, no, kar je najtežje. Žalost na tem, ne, da veš, da v bistvu si ti, da si nisi se mogel uresničiti v življenju. Ne? To mi je največ ta svoboda, ta čas, ki bi ga lahko izkoristil. Da vse une sanje, upe, ki si imel na svobodi, pa vse plane, ne, si se ti podrl, ne, in kaj, ne, ti si klenot lahko robot, ne. Da nisem mogel izpovedati in se nabiralo v meni in sem imel izbruhe, jeze, veselja, ne. Skratka ta praznina, ki je pač ne čutiš nič, ne, vse ti je enako. A 27 bi šlo letala vikend? To se bo še morala malo potruditi, čuj. Čakaj, čakaj, še drugo stran. Bo šlo lahko bolj, ne? Kaj pa vsaj na 12, kar bi šlo? Ma ne, to ne pride opoštev sploh tem, oče ima. Še malo potruditi se boš moral. Kava petka? Bi šlo? To pa sploh ne pride poštev. Se boš malo več potruditi. Majster, jaz bi rabil en teden dopusta. A nisi ti na šihtu? Ah, sem prišel na en cigaret samo. Aha, preden si, preden. En teden dopusta. Ja, ti bom dal en teden dopusta in še dopustniško sobo. Kaj? Ja, kaj pa jaz? Ja, po njem se zidoj. Viš, kak je priden. Ti se še malo potrudi, pa boš to dobo. Študiraš, kaj boš zun, ne? In je to podobno občutek, kot da čakaš pr zobarju, ne? In ti ena ura pije, a si v živče, ne? Ko one revije preberaš, bi znoro, ne? Ko vidiš polno čakarance, ne? In to se ti zadnje pol leta dogaja, če imaš mehno kazan, ne? Že nekaj cajta sem prenotil. In zdaj čakam čim prej, da pridem ven, da se vrnem svoji družini, svoji otroki. In v začetku si en raj predstavljaš, ne? Ko gledam ven čez okno, ta svet zunaj se mi zdi, kot da film gledam, ne? Kot da je čisto, kot da je čisto en drug svet, no? Kot da bi res gledal na filmi, no? Tam obstaja en svet, ampak ti pa ne moreš vega, no? In pa kar ta nekaj preskokne, pa zna biti moja, kar ima tisti šok, no? Jaz mislim, ne, že zdaj, ne, po 11 letih, da bi bile že zdaj le težave, ne, prilagodice, ne, zunanjemu svetu, brez da imaš eno vodstvo pa spremstvo, brez da imaš prijatelje, prijateljce, sorodnike, mogoče starše, ne, da te lepo počasno furajo v life, ne. Ako kar se jaz predstavljam, bo trajal kak mes, da bom jaz tu se nazaj navadil. Malo ostaneš zbunjen, čutljiv. Bolj kot strah je tisto pričakovanje, no, tisto. Se boš veliko smejo, ko priješ ven. Au, imam da delati božnjake. To bo šli šiti, kot smej.
Zdaj, ko vem, da bom šel malo ven, je pa malo tisne. Zdaj, ko treba pa malo začeti, pač odgovorno živeti. Mogoče te doleti še robi, če si šibek, ne, kakšna odvisnost, ne. Da se tako čez krajšaš, ne, da imaš še s tem probleme, v bistvu greš v drug zapor. Mi je važno, da je samo moja družina, moji starši, moje sestre. Z njih mi je važno, kako me oni gledajo. Kar se tiče pa vseh ostalih. Uvek će reći, ja, to je taj. Ili to je ono. Sve sam razmišljao tisto. A veš, kako je drugi mislio po to. Ampak pa s časom, ono, vidiš da to slavno je važno. Svi ne živiš za drugi, ono. Jednostavno me ne interesuje šta misle ti ljudi drugi. Ali do nekih ljudi do kojih mi je stalo, da im se približim, koji imaju takvo mišljenje, tad mi bude malo to krivo, recimo. Ispod kad me ima rad, ne zmeri me, bog mi je rad, kar nisam reći kaj tazga počeo. Da ne bi se upo van pridi, tak tam imam vrata otprta, kadarkoli pridem van, imam posud vrata otprta. Mislim, da se bo zdaj časem, ko sem jaz tudi samo podobo zelo spremenil, da se bojo tudi ljudje drugače odzvali. Na začetki bojo prisotki, vsekako prisotni, ampak čez čas pa mislim, da bo mesti, da bojo te predsotki se ostraniti počasno. Verjamem v ljubezen, verjamem v lepo življenje. Verjamem v to, pač čas ne bo mogel nadoknadati, ampak verjamem v to sožitje, ne. Se pravi z ljubeznijo, s čustvi in z vsem, bez tistega nakladanja, vau, vau, džigi, bau, ne. Ampak z resničnostjo nekako pomeni pač to notranje sozrevost, pač, da se stare dneve preživi z nekom, ki ga imaš rad in tisti, ki ti dajo podporo. Gledam džunglo oko sebe. Svi se foliraju, niko se iskreno ne smeje. Vidim dobre ljude, loše i one lude, pa se pitam, jel moralo baš sve ovako da bude? Neki kao žešći uvek se nešto mršte, a po slabijima šamari pršte. Svađe stalno oko gudre keša ili nekih gluposti, sve dok neko ne popusti. Pokušam sa svima dobar odnos da izgradim, ali kad vidim one što mi se ne sviđaju, ja se zgadim. To ne mogu da mi zabrane, to smem da radim. Onda se pojave plavci i hoćeju da se ponašam kao na traci. Sve to trpim i čutim, skupljam u sebe. Na izgled veseo i nasmejan, a iznutra grebe. Tad uzmem papir i pišem, da bih mogao lakše da dišem, jer papir je kao i ja, čuti, moje reči trpi, dosta mi je sličan, zato mu sve i pričam. Na njemu odlutam u neki svet mašte, da mi bar na trenutak bude lakše. Sve pretvorim u parodiju, iskreno se nasmijem i zaboravim na robiju. Konc pravlice, ustan! Demo!